Režija mi je povedala vic v Celjanih, ampak ga on povedal. Bi pa režija rekel, da če že nočete pomagati, dajte vsaj denar dvignat. Dajte vsaj denar dvignat. Ne preklinjat, ampak tole je pa za mene tudi tomač, ne. Lej, lahko zred mene ti vodiš oddajo, lej. Lej, lahko ti vodiš, lej, to, lej. Lej, dokler bo 10 evrov, lahko ti vodiš oddajo. Zdaj pa 50, veš? To pa ti ne moreš več, veš? Jaz bi to sta skupaj boljš naredil, ne? Vem, da bi, ampak lej. To je to, ali kaj? Redo je. Kaj bi naredil boljš? Mi je tako lahko to oddajo? Druge besede. Mi je to vreme, urške čepin, ali kaj? Ko vsak neki kaže gor, ha? Mi je to to? Vse se pove vreme za cel mesec. Ja, pa kaj? Kaj bi naredil boljšega kot jaz? Ne, boljše besede, boljše malo... Kaj bi naredil boljšega kot jaz, ha? Neke na karin... Tvoja mama ima vojaške škorne. Kaj je? Tvoja mama, ko se zavrti okoli, mine letni čas, tako debela. Ko sediš na plaži, rečejo, glej ga, kit, ki je Greenpeace? Jej! Nijam zelo več vice. Aha! Zmagal si, ne? Zmagal sem, ne? Dobre. Torej? Ko greš ti laufa, trabi profesor, on ko te miri kolendar, ne? Ko priješ okoli, ne, štoprcev. Ko se poljubljaš s puncami, ne vejo, da se poljubljaš s puncami. Ko si bil mali, ko te je doktor dvignil, ko so te pogledali, kaj je fante, kaj punčka, je rekel, doktor, ne vem. Zakaj mi se doktor še zdaj govori, ne razumem? Dobre, torej, spoštovani gledalci, 50 evrov imamo zdaj mi tule za vas. 50 evrov imamo zdaj mi tule za vas.